Sem Breda Krašna, generalna sekretarka Zveze prijateljev mladine Slovenije. No, Zveza prijateljev mladine Slovenije je zelo poznana humanitarna organizacija, ampak mi se ne ukvarjamo samo s humanitarnimi zadevami. Zelo, zelo uživamo, ko delamo vsebinske projekte. In cilji trajnostnega razvoja so naš temelj pri ustvarjanju vsebinskih projektov. Zato se nam je ta ponudba zdela izredna in se nam zdi zelo pomembno, da smo pri takih projektih prisotni. To zaveščanje mladih in tudi otrok je izredno pomembno. Vemo, da se starejšim veliko krat paše status quo. Zelo težko sprejmemo nekatere spremembe. In zato se nam zdi to usposabljanje otrok in vključevanje v take programe zelo, zelo pomembno, ker so otroci tisti, ki usposabljajo svoje starše, starejše in jim tudi povejo, zakaj je potrebno viške hrane uporabiti, ne pa zavreči. Zdaj seveda, če bi hotela biti zelo strokovna, bi rekla socialne posledice, finančne, seveda okoljske posledice, ker pa rada zelo praktično povem, se mi zdi, da je zelo pomembno, da se skozi take akcije ozaveščanja poskušamo ljudem prikazati, kako je pomembno, da namesto, da eno hrano zavržemo, da jo uporabimo do konca, lahko doma, v gospodinstvu. Jaz se spomnim, moja stara mama je vedno govorila, da hrane ne smemo vržiti v smeti in pri naši hiši se še vedno hrana ne meče v smeti. In mislim, da so otroci in mladostniki v zadnjih parih letih zelo dobro dojeli, da se da s hrano lepo delati in uporabiti viške hrane. Kar pa je meni najhujše, je to, da pri sami, da ko proizvajamo hrano, jo velikokrat proizvedemo dovolj, vendar je ne znamo pravilno distribuirati. In to je potrebno mlade učiti in jim razlagati, zakaj je to pomembno. Zdaj, zagotovo lahko vpliva v vsakem gospodinstvu na finančno plat, lahko veliko privarčujemo na ta način, če znamo uporabiti viške hrane. Moramo se zavedati, da vsa ta zavržena hrana izredno obremenjuje okolje, da je to velik problem z okoljskega vidika in da na to ekologi zelo, zelo veliko opozarjajo. Vse Slovenke in Slovence vedno znova prosimo, pomagajte, če vidite, da imate hrano doma, ki jo ne boste potrebovali, poiščite soseda, poiščite nekoga v svojem okolju, ki bo zelo vesel, če mu boste podarili to hrano. Naučimo se viške hrane uporabljati ponovno, pokuhati. Pri nas izredno uživamo, ko jemo pohane šnite, tako da se da zelo veliko narediti. To bi bil en tak poziv, skušajmo zmanjšati količino odvržene hrane, ker v Sloveniji jo res veliko, veliko preveč odvržemo.